sem prvič zvedel, da grem na Jesenice. Ne, moram reči, da v bistvu prva stvar je bila, poznal jih nisem prav dober. Seveda je pa imajo, Jesenice imajo en tak točno določen prizvok, tako da sem kar mečkem bil negotov. Ampak ko sem prišel v bistvu sem, sem gotovo, ja, po eni strani v bistvu so izredno narodno, versko mešane, po drugi strani pa toliko zauzetih, toliko predanih ljudi, kakor se v bistvu sreče na Jesenicah, toliko ljudi, ki res živijo za Boga, sem v bistvu tudi, ne vem, če sem jih kje druge sploh srečal. Sem videl to dve taki specifiki. Po eni strani je pastoralno delo precej težko, se je treba ogromno povezvati, ogromno je enega sprejemanja, po drugi strani je pa veliko ljudi, ki so pripravljeni pomagati, ki so v bistvu meni dostkrat bili tudi za zgled tega, kako živeti odnos z Bogom. In to je tisto, kar je v bistvu dajal en tak pečat mojemu župnikovanju na Jesenicah. To, da sem imel res okoli sebe ljudi, s katerimi smo bili pač skupaj povezani na poti k Bogu.